Zdaj prehajam pa na zadnjo točko, in sicer v dveh delih. Prvo bi odprl prijave in morebitno dodatno vprašanje na pobude in vprašanja članov občinskega sveta. Zdaj najprej prijava na vprašanje na razpravo iz prejšnje seje. Prosim za prijavo. Zaključujem prijavo. Gospod Peter Pikal, prosim. Pozdravljeni. Jaz imam pa samo en komentar oziroma pobudo. Imamo veliko razno raznih problemov povezanih z cestno varnostjo. Ampak po enem letu razno raznih apeliranj na SPVC se ni nič zgodilo. Tako da bi me sam zdaj tukaj le zanimala. Lahko določene stvari krajevna skupnost naredi na svojo roko. Hvala. Predvidevam, da je to v bistvu že nov sklop, no, pobud. Bom upošteval, zdaj na svojo roko ne more konec koncev občina odgovarja, oziroma upravljavec. Bi pa predlagal, da bi mogoče se dobili v bistvu krajevno skupnost sami, pa ker marsikaj lahko rešimo v bistvu sami, pač občina naroči zadevo in se ne čaka. Svet za preventivo, sploh če so takšne zadeve, ki izboljšujejo. Ok, hvala lepa. No, zdaj pa odpiram prijavo in razpravo. Za kjer? Na prejšnje odgovore. Dobro, dovolim. Prosim. Kole, radi bi imeli vendar na vprašanje za prejšnjo sejo, kjer smo pozorovali pisno dva odgovora, in sicer glede mostu na Verdu. Zamuda je še vedno torej prevelika, še do danes ne vemo, ali je predano uporabo ali ne. Ograja na mostu, ki je zanesljivo, ne more ostati taka, očitno je neka gradbena varianta, tako da predvidevamo, da še ni zaključeno in da bi penali morali še teči. Torej, prosimo za odgovor, ali je bil most predano uporabo, če s katerim dnem, kdaj bodo plačani penali za zamudo in ali jih boste namenili znesek penalov ljudem iz krajevne skupnosti Verd, ki so oni najbolj trpeli zaradi te zamude. To je prvo. Drugo neodgovorjeno pa glede proslave. Posredujte, prosim, poročilo o stroških proslave, ki se je organizirala za dan samostojnosti. To sem že enkrat pismeno dal, dal bom še enkrat in s tem tudi zaključujem tale svoj nastop. Ok, hvala. Zdaj, če je bilo to pisno posredovano, pa je naša napaka, če nismo odgovorili, bomo to odgovorili, pisno. Se upravičujem. Sedaj pa nova razprava in vprašanja. Prosim za prijavo. Zaključujem. Gospod Tomaž Gorišek, prosim. Ja, lep pozdrav vsem navzočim, gospodu županu, hvala za besedo. Jaz bi imel eno pobudo tamle v Verdu, ki imamo zelo znana slikarja Jožefa Petkovška pa Mateja Strmena. Ne. V bistvu sta skoraj sta soseda čez cesto, ki sta rojena, ampak noben ne ve, kaj sta narisala, kaj sta ustvarila v življenju. Kje sta bila točno rojena? Ni ena od Petkovška hiša je označena od Strmena, ne. Rojstna hiša Strnenova je zdaj lepo obnovljena, Petkovškova niše, propada, zraven je še Strnenova je kašča, ki tudi kar kliče po obnovi fasade, ustrezni obnovi na ta star način. In jaz predlagam, ki sem že tudi te predloge večkrat poslal na Zic, pa ni bilo odziva, da bi saj tam v park na ene panoje postavili likovna dela Strnenova Petkovška z obrazložitvijo, ker je velik sprehajalcev tam, pa tudi turistov, sem letos precej opazil na kolesih, ki se zanimajo za ta konc vrhnški, ta južni konc, ki potujejo gor proti jugu ali pa z juga proti severu, da se nekih tiste najbolj znamenite slike, replike njihove se da na take panoje, tu sploh ni drago in bi tam bila lahko stalna razstava teh dveh velikih slovenskih slikarjev, ki so pa konc koncev naši rojaki tlele.
Cankarja imamo kar v redu pokrit ga, te dva slikarja pa pogrešam, ker sta le znana. To ni pač en človek, ki ne zna nekaj lepega narisati, pa gamben ne ve zanjega. Tu bi dal en predlog, naslednje vprašanje je pa glede mosta v Bistri, čez Bistrico. Tam sem gledal, prej ste pokazovali tiste plane, pa vse take stvari, pa nisem zasledil, da bi bil kot tudi predlog, da se tisti most obnovi, ne, kaj je nujno potreben. V bistvu, če tisti most pade, ni nobenega obvoza mimo gradu Bistra. Ker to bi moglo biti neke vrste prioriteta, ker konec koncu še tistega mostu ni obvoza tudi kje na barje, kje okoliko so privat parcele in lahko en reče, tle da se pa navteč vozil in tiste tri velike kmetije, ki so dol na bivšem posestvu, nimajo pol sploh ne enega dostopa za repromaterial prepelati ali podpelati. To kot mene. Hvala lepa. Hvala lepa. Pobudo bomo poslali tako na ZIC kot na krajevno skupnost, no? Ker pač to bo verjetno en skupen projekt. Ker je pa most čez Bistrico, je pa Krem že, ali že oddalno naročilo, no? Ja, tako, zdaj bi se z Borovnico, ko bi rekel, za tele projektanti so bili že izvedeli, pa mislim, da je najcenejše že, mislim, smo dobili že ponudbe, no? Zdaj pa z Borovnico usklajujemo, kako bomo pač to investicijo pa lahko, glede na to, da Bistrica v bistvu deli naše občine. Imamo to zavesti, vemo, da to moramo delati, no, narediti in tudi sredstva imamo ravno te postavki več obnove oziroma te investicijske, kar je teh 700 tisoč evrov, ne, da bo tudi možno temu narediti, če ne pa je pač rebalans potreben, če upremal. No. Hvala lepa, zdaj pa gospa Ana Skledar, prosim. Evo, jaz imam tudi ene par vprašanj. Prvič je pojasnilo, zakaj je v bistvu zdaj tako ozka ta cesta od Logarja do Mivška bila narejena, glede na to, da se najprej širil neki in je bilo tudi zaradi tega v bistvu pač popolna zapora te ceste. In zakaj je bil pol tudi tak tanek asfalt narejen. Zdaj, kle bi dala tudi priporočilo drugi za občino, da prej, mislim, da če se že dela zapora ceste, da pol upošteva, da mora tudi šolski avtobus nekako iti mem in pač, da se ne zgodi, no, da pač otroci ostanejo brez prevoza, kukor se je, mislim, da na prvi šolski dan zjutri zgodil. Kakšne načrte ima občina z uvedbo redne avtobusne linije na Zaplano, zaradi tega, ker se res pač je pač nujno, da se nekaj tukaj naredi, zaradi tega, ker je veliko otrok hod na neke obšolske dejavnosti in bi se pač rabil, da mislim, da gre zadnji avtobus ob 14:30 povdne na Zaplano, rabil bi se pa zihar še kaj pač pol, da pridejo otroci, vsaj otroci, no, da pridejo domov. Zdaj na naslednji seji mi bo pa tudi krajevna skupnost, no, pripravila neke izračune, pa sami pač neko bolj pobudo, no, da bom lahko tudi tukaj predstavila. Zdaj, tretje vprašanje je zaradi tega, ker v bistvu na Strnci, Prezidu, Jerinčevem griču pa v ograjah morajo skozi v bistvu ob vsakem nalivu vodo prekuhavati. In pač občane zanima, kaj je pravzaprav narobe z vodo oziroma če se je za tist del Zaplane pač naredila kakšna ta pač raziskava same kakovosti vode, no? In pač ja, jih zanima, zakaj morajo to v bistvu skozi prekuhavati. Zdaj, četrto vprašanje je, ker v bistvu se nam iz komunale ne odzivajo in bi apelirala, no, tudi tukaj, kaj ne naredimo, ker sta v bistvu na tem naprej zdaj, ker se gre za rovte, pri Rastovkam sta, v bistvu tam je eden jark, globok 2 metra, ki bi se ga res rabil zaprt.
zaradi tega, da ne bo, ne vem, en otrok noter padel ali pa ne vem, da če se avto umika, da, pač, ja, da ne bo kaj nekdo iz vzletu noter. Drugi tak jark odprt je pa v bistvu pri tej novi cesti, ki ste jo asfaltirali od Logarja do Mivška. In zdaj mi smo že na komunalo dostkrat apelirali, ampak se nam ne odzivajo in kaj naj zdaj naredimo, mislim, to. Zdaj četrta pobuda je pa v bistvu, kaj? Ali peta, sorry, hvala. Peta je pa še igrišče na Miznem dolu, nas pa tudi zanima, ama kaj občina pač misli glede tega, oziroma mi bomo imeli zdaj nek sestane krajanov, glede tega, da bi pač tudi otroci mladi povedali, ker jih je veliko. Zdaj, na Zgornji Zaplani je eno igrišče, ampak to je tako par kilometrov oddaljeno od Miznega dola. Na Miznem dolu je pa zdaj res veliko otrok, oziroma otrok, ki so v bistvu že konc osnovne šole, no, ki bi rabili igrišče, tako da, ja, to, no. Hvala. Bi prosil to še vse piste, no, če je tako pisna, pa da bi poslali, ker je kar dosti teh vprašanj oziroma pobud. Mogoče bi od zadi začel igrišče na Miznem dolu. Igrišča po krajevnih skupnostih so stvar krajevne skupnosti. Torej, če krajevna skupnost misli, da je potrebno igrišče, iz svojih sredstev ga naredi, s tem, da se lahko prijavi tudi na dodaten razpis, ki ga ima občina vsako leto za gradnjo otroških igrišč. To je stvar, ko je ukrenjen skupnosti, se treba pa zavedati, za plana je taka, da potem bo vsak zaselek želel svoje igrišče, to potem stroški vzdržavanja so veliki, ker jih je veliko, stvar odgovornosti pa potem pa na vodstvu v bistvu ukrenjene skupnosti, če se kaj zgodi. Ker to je bila že v prejšnjem mandatu, no, že, ko rekel, so se v ukrenjeni skupnosti o tem pogovarjali, sem mislim, da je potem en zblinc rekel, se največje igrišče imate ravno vi, ki imate to gozda okrog. Pa narave, da to je največje igrišče, v bistvu, ki je možno. Ampak to je stvar krajevne skupnosti, ni stvar, ko bi rekel, občine. Ti jarek proti Rotan, to bomo na oddelek, no, bodo pogledali, kaj je s tem. Ali jarek ali jašek? Jašek je to že padel oblak na prejšnjem mandatu že upozarjali. Ker neki jaške so se proti Zaplani, so se pokrili. Brez pokrova je ruhano zelo pokrovo. Okay. Je treba to urediti, nam bomo to naredili. Vodovod Zaplana ima trenutno se napaja iz Gačnika oziroma iz Staj. Gre za površinski vodni vir in je ob raznem deževju hitreje prije do porečnosti, no, vode, podobno je tudi v Ligojni. To je ta vodovod, ki se delil v lanskem letu, no, je bil pa težave, ker ni mogel tesnosti zagotoviti, no, in to se je zdaj odpravljalo, da so najdel pomankljivost, sedaj bo pa to, pač kakor so te papiri traja, potem se bo pa Zaplana povezala z borniškim vršajem in bodo imeli v bistvu isto vodo, Gačnik in Staje postane kot rezervni vodni vir. Uvedba redne linije na Zaplani, to bomo še enkrat lahko z LPP-em, ko imamo vsako leto sestanke z računskih prevozov, pogovarjali, ampak to je tako, kot mi svoje linije nimamo, oni grejo, če je rentabilno, oziroma takšne linije niso rentabilne, če dobijo sofinanciranje z države, potem jih uvedejo. Če tega ni, potem je, ko bi rekel, se takih linij ne uvaja. In pa širina te obnove, kar vem, se je obnavljala v bisti širini, kakor je bila obstoječa, in pa deblina je bila tako, kakor je bila
je bila to ne enoslojni plast, kot se po teh krajinskih skupnostih enoslojnega običajno polaga. Ne. Tako da zaenkrat nam bo pa še pisno, če pošljete še to vprašanje. Gospod Domen Blagojević. V glavnem, jaz imam danes mogoče mičken več, glede na to, da se zdaj že nekaj časa nismo videli, pa bom začel kar z obvoznico. Veseli me, ker se je vsaj iz strani Verda gužva zmanjšala, tako da se vidi, da zadeva zaenkrat funkcionira. Bi pa pozoril na eno stvar. Treba je se prav znake urediti, ker če greš v smeri, se prav obvoznice, ko greš na avt, proti avtocesti, tam stojijo se prav še vedno znaki, da je treba iti z vinjeto. In se prav, to tudi pomeni, da na obvoznico moraš iti vinjeto, ker so pa redari doskrat, oziroma te Darsovi nadzorniki, na samem mostu čez Ljubljanco, bojo rekli, se si hotel iti na avtocesto, tako da to je treba nekako z Darsom urediti, da bi te table o opozorilu za uporabo vinjet prestavili. Sicer ta odgovor sem jaz že od župana dobil, ampak bi mogoče bilo fajn, ker odgovor če ostalim svetnikom, zakaj ni pločnika, se prav ob tej obvoznici, glede na to, da je to že v preteklosti bila taka peš pot, ki povezuje se prav Verc z Bajeri in bi bilo mogoče kakšno obrazložitev dobra glede tega. Potem mogoče malo sem pogrešal kakšno vabilo, se prav ob sami otvoritvi te obvoznice, tako da tudi to bi šlo, mislim, bi želel odgovor. Potem me pa zanima še zdaj glede vodotokov v naši občini. Vsi smo videli, kaj se je po Sloveniji dogajalo, na srečo smo jo v naši občini odnesli kar v redu. Moram tudi pohvaliti vse gasilce v gasilski zvezi Vrhanka, ker so res veliko pomagali, se mi zdi, da so bili celo na 9 lokacijah po celi Sloveniji. Ampak obenem je treba pa tudi mičkan se zamisliti glede teh urejenosti vodotokov v sami občini. Namreč zdaj, če gledamo poplavne študije, naprimer je 100 tisoč evrov, za samo urejanje vodotokov pa občina da 25 tisoč. Sicer jaz vem, da je to v domeni države, kar se mi zdi absurdno, da to hidrotehnik dela po celi Sloveniji. A ne, dober, pri nam. V redu. V redu. Ampak nekak predlagam, da bi se mogoče naredila pri nam neka delovna skupina, ki bi vsaj dvakrat na let šla na teren, pogledala te vodotoke, kaj je, in to bi mogel, se prav ta delovna skupina bi mogla biti, se prav nek predstavnik bi mogel biti ribičev, en predstavnik bi mogel biti gasilcev oziroma gasilskih potapljačev, kajti oni uporabljajo tudi, rabijo plovno Ljubljanico, ker Ljubljanica trenutno marsikje ni plovna in je naprimer izvoz čolni praktično nemogoč, ker je na nekaterih mestih so drevesa čez in to uteži. Mogoče kakšen vodar bi mogel biti tudi zraven, ker se razume na to. In bi res bilo fajn, da se naredi nek poudarek na tej preventivi, kajti če pride do neke take zadeve, so stroški bistveno večji, kot je se prav, da se zadeve uredijo. In jaz sam upam, da ne bo do česa tazga pri nam prišlo. Doživeli smo že poplave na Betajnovi, Ložca je bila kompletna pod vodo. Marsikaj se je pri nam dogajalo, ampak glejte, na srečo zdaj smo šli dobro skozi, mogoče pa naslednjič ne bo bilo tako. To je to. Potem, še kar se tiče obvoznice, mogoče bi bilo zdaj dobro narediti neko študijo oziroma štetje prometa, pa da se mogoče, ker se že v prejšnjem mandatu za te intervale pri Črnem orlu govoril, da bi pa mogoče zdaj kontra naredili, da bi se pa Tržaška dle cajta bila zelena, ker zdaj vidimo iz Janezove vasi niso mogoče take kolone, kakor so bile včasih, in da bi zdaj nekako se saj mičkan sprostil ta promet po Tržaški. 6. maja. To imam nekako to, potem je pa še nekaj sem videl, se prav za ogledalo pri Svetemu Lenartu, tam, kaj je zdaj ta nov prehod za pešce, mogoče bi bilo res smiselno postaviti pri cerkvi eno ogledalo
ker je tak zoprn križišče, sem danes šel tudi pogledat, pa ne bi bilo naumen, pa bi to bilo fajn, da se pogleda oziroma, da se malo pohitrijo te zadeve s VCP-jem, ker res nekatere zadeve znajo kar dolg cajta trajati. Pa še enkrat, jaz sicer zdajle nisem nazadnje gledal, ampak ne vem, a so že objavljene se prav termini, kdaj imajo oni seje, zaradi tega, da se pravočasno lahko postavijo vprašanja direkt k njim, pa kakor je gospod Frano Čuretnik takrat prosil, da bi bil še direkt na njihov mail na spletni strani. A to pa je ok, nisem bil siguran. To je toliko z moje strani. Hvala lepa. Zdaj, kar se tiče ureditev znakov, s to novo, z novo priklopom na vert, oziroma to obvozno cesto, smo že poslali pobude na DRSI, da se to uredi. Ne vem, smo tudi za vineto, bomo to dopolnili. To so že sami rekli. Aha. Pardon. Skratka, zdaj so se razdelile upravljalske pravice na način, da bo država oziroma DRSI upravljala in vzdrževala torej to južno obvoznico in vse tri križišče K1, K2, K3, torej K1 je v bistvu to na tej strani Ljubljance, K2 je na, bi rekel, pred Bajer in K3 je na Verdu. DARS pa izključno samo vključevalno-izključevalne krake in bodo predstavili torej te table za vinjete osko tik pred avtocesto. Občina pa vzdržuje po novem, torej Strnenovo ulico. Sama kategorizacija pa še ni narejena za tega, ker je v bistvu potrebno najprej zemljišče urediti in potem to, bi rekel, zamenjati za državo. Pol zakaj ni pločnika pred barjem, no, to je bilo že večkrat vprašanje. Tukaj gre čist zaradi, ko bi rekel, z takih administrativnih, pa zaradi predpisov. In sicer ta cesta meni na Naturo 2000. In vkolikor bi šli mi tukaj z OPN-jem in pa z pridobivanjem gradbenega dovoljenja, ne bi bili uspešni. Zato smo v bistvu z direkcijo poiskali eno rešitev, da smo šli v dela v javno korist, ker cesta je bila že obstoječa in gremo samo kot delo v javno korist izvajamo. Vendar je to občinska cesta in je varovani pas to koži, kakor je varovani pas državne ceste. In ker je pač širina omejena, ti lahko posegaš samo v tej širini. In tudi v tej širini posegaš v Naturo 2000. Če bi pa želeli že zdaj graditi pločnik, bi šli pa preko tega varovanega pasu. In Zavod za varstvo narave tega ne bi dovolil. Zaradi tega smo najprej zdaj, ko bi rekel, sprojektirali cesto in ko bo prišlo do odkupa zemljišč in prekategorizacije ceste, se bo varovani pas ceste razširil in potem bo zopet lahko možno projektirati pločnik tudi znotraj Nature 2000. To je administrativna neumnost, ampak takšna je. Pač to ni naša omejitev, to je pač omejitev drugih soglasodajalcev, ampak tako smo pač želeli narediti. Ne. Smo probali, ko bi rekel, čim bolj projektantsko narediti široke bankine, da je pač možnost še zmeraj prehajanja, ampak sam pločnik pa ni bilo možno zgraditi v bistvu v tej fazi. Žal je tako, no, ker bo zavlekal za nekaj let, ne, ker bi lahko v bistvu dejansko do istega cilja prišli že nekoliko prej. Potem pri odprti obvoznice, ko bi rekel, tudi na željo predstavnikov ministrstva nismo obešali na velik zvon, ker po en strani razumem, no, ker del Slovenije, tretjina Slovenije ima porušene ceste, mostove in tudi njim, ko hodijo po terenu, mogoče neprijetno, če se na drugem koncu Slovenije odpirajo novi priključki, no, tam je pa v bistvu še te osnovnih pogojev trenutno nimajo. In njihova želja, zato tega tudi nismo, ko bi rekel, bi šel na velik zvon tega odprtja. Potem na tole obvoznico, mi se že pogovarjamo naprej z direkcijo. Sedaj bom
mičkom počakali to, da se ljudje navadijo in bomo naročili to štetje prometa, ker se že pogovarjamo o tem, da bomo šli v najprej idejne rešitve novih križišč, krožišč, torej na izvozu iz avtoceste in pa na ulici 6. maja, da bi se ta pretočnost skozi Vrhnjega čim bolj povečala. To mislim, da je zdaj projektna naloga, ko je že v teku. Je pa tako, da nekako bomo mi idejno in potem tudi sam projekt mi izvedeli, potem se pa to pri izgradnji poračuna za državo, ko bo zagotovila pa sredstva v državnem proračunu. In pa tudi krožišče na križišču Tankovske in Tržaške ceste na Logaškem klancu. Krožišče se Ljubljanske in pa Kolodvorske se pa že projektira, ne? Tako. Se pa že v bistvu paziji delajo, da bi potem v obnovi državne cesti se hkrati zgradil tudi nov krožišče. Kar se tiče vodotokov, zdaj v tej fazi, torej mislim, da v tem mesecu to bolj vodi podžupan Miro Kantolovič, ampak mislim, da je že dogovorjeno, pa so že izvajalci izbrani za čiščenje treh vodotokov, oziroma ponudbe so že, no, to vem, da so prišle, in sicer čiščenje potoka Bele, Hribske poti neke zložbe, ko je pa potok Podlipščica, torej med Štreko in izlivom v Ljubljanico in pa Lahovka in pa tudi Andrejom Griču Zrnice, torej en del Zrnice. Predračuni so, no, in to je mišljeno pač zdaj, da se gre v izvedbo. Tako da se, da se to naredi pred morebitnim deževjem, zdajle, če bo oktobra. Kar se tiče pogledala na tistem prehodu, je pa tako, že zdajle povem, da verjetno ne bo, ker ogledalo za avto, ker državna cesta ga direkcija ne bo dovolila, ker že zdaj so z veliko muko dovolili tisti prehod za pešce in je tudi tako narejen, da če pešec se drži cestnoprometnih predpisov in gre čez cesto na označeno območje, kjer je zebra, je viden. Če pa gre 2 metra za hišo, bi se on kršil cestnoprometne predpise in je dejansko v nevarnosti. Tukaj je bolj tisto, če se vsi držijo prometnih predpisov, ni nevarnosti. Ne. Lahko pa za vsak slučaj vprašamo, če je to tudi iz varnostnega vidika sploh varno, da se postavi ogledalo. Mislim, da smo vse točke, tako da gremo lahko naprej. Gospod Boštjan Račun. Hvala lepa, 2 zadevi imam. Prva je tisto tako zvano parkirišče za Petrolom. Tukaj smo dobili eno pač prošnjo, da bi se tam mogoče šlo malo gledati, se pravi, da bi redarji malo večkrat šli tja, tam se marsikaj dogaja. Me pa tudi zanima, se bo to kdaj uredilo, oziroma je to sploh od občine, to zemljišče. To je prva stvar. Druga stvar pa, prej sem se spomnil pri predstavitvi na sodišče. A je stavba sodišča državna, pa so samo prostori v sodišču naši, ker se ta stavba, bom rekel, bi bila potrebna prenove, glede na to, da ne vem, pa vse dol pada z nje, pa me zanima, kako je tudi s to stavbo. To je to. Za Petrolom je bila pripomba, da se da je tudi včasih zelo zanemarjeno, ne? Bomo to postavljali na komunalo, no, da se mogoče nekoliko počisti. Zemljišče je občinsko in verjetno bo enkrat v prihodnosti pač šlo v ureditev tega za možnost javnih parkovnih površin, parkirnih površin. In pa tukaj je tudi predviden dostop do teh blokov, ki so za Petrolom oziroma Petrolu, ker vkolikor bo krožišče, saj pa ti smo staromu projektu iz leta 2010, se ta izvoz priklop teh blokov izvede tukaj in ne v samo krožišče. Sodišče je v lastništvu, ker sodišče stavba se drži tudi tržnica, ki je v občinski lasti in pa podstreha, ki smo jo tudi že poskušali na dražbi prodati, vendar neuspešno.
Se pa za ministrstvom za pravosodje pogovarjamo, smo imeli na sestanku in sicer so oni, da bomo šli v sanacijo tako vlage kot same fasade. In naročeni, mislim, da so bili že projekti so bili naročeni, na vsaj zadnje, če pa še en dopis iz sodišča, da se zdaj to projektira, sama ta obnova. Nekako jih pozivamo, da imamo mi že, v bistvu že v proračunu za to sredstva namenjena, tako da bi čim prej, ko bi rekel, kolesja, ki ministrstvo so še malo počasnejša kolesja, ki na občini, da bi to uvrstili v proračune. Tako da, da bi šli v obnovo, vse pa tega zavedajo, no, da je potrebno in da je nevarno in da tudi s tem tudi oni nosijo odgovornost, koliko pride do odpada, ne, Simsov in tako naprej. Zdaj pa gospa Petra Črnetič. Ja, hvala lepa. Dobar večer tudi v mojem imenu. Jaz bi imela pa eno vprašanje oziroma pobudo na, v zvezi z sicer državno cesto, gre za križišče v Sini Gorici, kjer se zaligojno zavija, tam je cestišče zelo poškodovan, pač kolesnice so zelo globoke, to vredno za vseh tovornjakov in tega se je to naredila res orang grbina, no. Take zadeve znajo biti zelo nevarne, sploh kadar je bolj mokro vreme. Zato bi pač, ne vem, če se slučajno že kaj to urgiral, ampak mogoče pobuda, da se, ne vem, na direkcijo za infrastrukturo, kam ima to čez, naslovi kakšna pobuda, ali se jih spodbudi, da to se pač proba čim prej sanirati, ne, pač zima je tudi počas že pred vrati, tako da bi to imela. Hvala. Hvala lepa, ja, vse vsak let imamo kakšne pozive oziroma kolektore, ne. Upravljavec in so tudi že obljubila tudi pri krožiščih, mislim, da pri Lidlu so zelo že slabe, se poznajo kolesnice pri kulturnem centru oziroma pri Cankarovem domu. Vendar je žal prišlo do tega tako, kot na Starenovi, ko smo jih opozarjali, no, dokler ni prišlo do nesreče pa tožbe ponesrečenega kolesarja, ki je direkcijo tožil, no, šele potem so, ko bi rekel, hitrej pristopili k obnovi, ne. Ne, seveda bomo to posredovali kakor vsako leto, no, da, da bi se te ceste, ta sploh glavna žila, popravila. Je pa tako, no, zdaj so nam šli zelo na roko, nekaj res, ko bi rekel, direkcija s to južno voznico, zdaj delamo 7 km ceste iz Vrhnike, Horjul, in pa tako, ko bi rekel, bolj previdno, no, čist jih opozarjam tako z razumevanjem, ker so nam šli res z milijonskimi zneski nasprot pri drugih projektih. Sedaj pa Irena Oblak. Hvala za besedo. Jaz imam pa dve pobudi pa dve vprašanji. Prva, mislim, sploh ne razumem, po kakšnem kriteriju ta pisma, ki jih skupine ljudi ali pa, ne vem, neke organizacije pišete, nam pošiljate, ne? Ker recimo ena mama je v imenu staršev otrok, ki niso mogli otroke vključiti v poletni vklop, pisala pač, ne vem, 10 svetnikom ali kolikor nas ima objavljene maile, ne? Pa tudi na občino, mislim, pa tega med gradivom nisem zasledila. V glavnem, to je bilo sredi julija. Če na kratko povzamem, so imeli za problematično zadevo ta način prijave, ne, ker je, kdor prvi pride, prvi melje. In tako je veliko otrok ostalo brez varstva, ker so kapacitete bile napolnjene v eni uri. Predlagali so takojšnje ukrepanje in oziroma potem vsaj, da se nekaj za naslednje leto uredi v tem smislu, da noben vrhniški otrok in mladostnik v času počitnic ne bi ostal brez varstva. Pobudo bom dala tudi pisno, jaz sem tej skupini ali kdorkoli je to že bil tudi odgovorila takoj, tako da bom posredovala za odgovor, prosim, pisen, bom dala pisno njeno pobudo in moj odgovor, sam za hec. Druga pobuda je že Doman začel, ne, imam tudi jaz predlog, da se pač v zvezi s to poplavno ogroženostjo občanov in njihovega premoženja,
nekaj naredi, in sicer, da se izvede temeljita sanacija Podlipščice in Lahovke po celotni dolžini in da naj temu sledijo nadaljne protipoplavne rešitve, da ne bi ostali samo pri neki, ne vem, simbolični sanaciji kritičnih mest. Vsi spremljamo to, ne, tako da vemo, da je v tem času pač dogovor z direkcijo, inštitutom in hidrotehnikom verjetno še bolj naporen kot v nekih normalnih časih. Zato proti mojim načelom podajam nezakonito pobudo, da po vzoru nekaterih drugih občin, Železniki, Postojna, Žirovnica, Tržič, Radovljica, na lastno pest mimo zakona občina sama izvede ukrepe, če se ne bo uspela pred jesenskim dežjem dogovoriti z tistimi, ki imajo pristojnost in dolžnost to urejati. Vem pa, ne, da kazen bi dobil župan, saj na predstavitvi poplavnih študij je rekel, da bi bil takoj ga kdo prijavil in bi bil kaznovan. Zato jaz pozivam svetnike, da pač sprejmemo sklep, da si plačilo morebitne kazni, če bi jo dobili po zakonu o vodah, razdelimo na mesto župana. Vsak od nas prispeva pač nek delež in bomo plačali kazen, če si v tej situaciji bi kdo upal koga kaznovati. Moje vprašanje prvo je, v zvezi z to skulpturo, ne vem kakšno, monumentalno skulpturo Barjan in Barjanka, ki jih že enih 5 let ni. Postavljena je bila ta skulptura leta 84 in bi drugo leto imela 40. rojstni dan. Zdaj, kje bo ta dan obeležila, pa kaj se z njo dogaja, me zanima. Drugo vprašanje, ne, je pa tudi podobno. Na trgu Karla Grabelška od leta 87 stoji doprsni kip pisatelja, ki ga je izdelal Jakob Brdar. Jaz sem še iz generacije, ko smo v šoli tekmovali v pisanju nekih spisov na temo narodno-osvobodilnega boja in ta tovariš Gaber mi je celo izročil priznanje za nek spis. Zato sem še toliko bolj žalostna vsako rajžo, ko čakam na semaforju na cesti 6. maja in gledam tist bogi kip, ko ne vem, a naj rečem, da propada ali da razpada. V glavnem upam, da bo deležen ustreznega vzdrževanja in da ne bo z njim tako za 40. rojstni dan kot z unima dvema Barjanom in Barjanko. To je moja pobuda, da se nekaj naredi, preden dokončno razpade. Če pa lahko, imam pa samo še eno vprašanje. Prej sem zasledila pri odgovoru, ne, da bo na križišču iz Ljubljanske in Kolodvorske krožišče. Pa me samo zanima, kje, a pri Opekarski cesti, ker Kolodvorska ulica je v dveh koncih, ena je pri Flamingotu, ena je pa tle na te strani, pri Andrejčetovih nenivah, travi. Tako da me zanima, je to na križišču z Opekarsko ali z Mokricami? Ker recimo jaz sem doma iz Mokric, če se bomo mi znajdeli med dvema krožiščama, pol ne vem, kdo iz Mokric bo prišel na cesto. Ja, zdajle, kar se poletnega oklopa tiče, to smo dobili, no, tudi mi na občinski svet in tudi že z Avdom smo se pogovarjali, da neke rezerve je še in sicer to, da, ker mislim, da vsako leto med 5 in 10 otrok iz drugih občin tudi obiskuje oklop, da pač jih ne bo, da se jih bo zavračalo oziroma, če bo prosta mesta, da se jih šele potem sprejme, da imajo prednost izključno vrhniški otroci. To, ki je pa res, da je, ko bi rekel, to bilo tako dobro sprejeti in, in je prerastel, ko bi rekel, teh tudi zmožnostih samih kapacitet občinskih objektov, čisto iz logističnega vidika, že zdaj sem na dveh lokacijah oziroma treh in dodatna lokacija dejansko ni mogoča,
ker že zdaj so težave, ko bi rekel, s kadrom polet v teh mesecih, ker večina gre to za študente ali pa kakšne, ne vem, učitelje športne vzgoje. Je bila pa ta težava tudi samo, mislim, da v eni ozki špici, no, mislim, da en teden ali dva tedna je bilo ta problem. Glede poplavne ogroženosti je bilo že prej odgovorjeno, ja, občina Vrh je že tudi pred časom, ko bi rekel, nekako na svoje stroške počistila potok Belo, kjer je verjetno pomagalo, da do takrat ni bilo več poplavljeno na tem območju. Zdaj bomo šli v čiščenje teh vodotokov, torej tistih, na tistem območju, kjer se lahko naredi škoda na stanovanjskih objektih. Gor vodno, torej v naravi pa to, pa občina ne bo šla v te stroške, ker to je le stvar direkcije, torej države in njihovih stroškov. In to bo zdajle, ker to je tako, to ni enkratna sanacija, ampak to je pač vsako, ne vem, vsake dvoletno, troletno treba pač te vodotoke počistati, da ne prije do zaraščanja pa preč zamuljenega dna. Sama skulptura Barjanke je v skladišču, če gospod Črnetič bo vedel, zdaj, ki je nekaj časa je bil v Likotu, no zdaj pa aj v oziroma v Iju, v Siliku, zdaj pa mislim, da je v Likotu v skladišču. To skulpturo spremlja tudi Zavod za varstvo kulturne dediščine, ampak je v izredno slabem stanju. No. Dejansko, če bi hotel sanirati, bi mogel novega narediti. Razen nekaj parih delov, drugo je vse pregnito, ker gre le za lesena skulptura, ki je 30 let nadržil, oziroma 35. In tudi te... ja, z občasa ga najep, pa se je poškodil tudi pri sami gradnji tega ovinka gor, ker se ga je predstavljal takrat. No in takrat se tudi Zavod za varstvo kulturne dediščine šele potem kasneje ugotovil, da v bistvu tam leži tista Barjanka po tem. Naredil se je pa na zahtevo oziroma na predlog Zavoda za varstvo kulturne dediščine ta sken te skulpture. No. To, da je v digitalni obliki je shranjen, poskaniran, kakšen je bil. Glede trga Karla Grabarška, v spominu imam, da se ga je nekaj kubliko saniralo, obnavljalo, pa bi mogoče gospod Arčul, no, prosim. To lahko jaz povem, pač mi imamo eno v sklopu zdrževanja na Zavodu Ivana Cankarja, imamo eno postavko spomeniki, kjer smo že v, bom rekel, v zadnjih dveh mandatih obnovili spomenik na Drči, partizanski spomenik na Verdu, potem nekaj manjših, bom rekel, plošč, raznih obeležij partizanskih večinoma. Kar se tiče trga oziroma spomenika Karla Grabarška, smo najprej v bistvu samo uredili okolico in ga očistili z tako imenovanim pač z vodo. Je pa problem, ker je ta spomenik narejen iz betona, ampak to na tak način, kot so včasih betonirali, da so noter take velike, bom rekel, lesne. Ja, ti se kar oren pesek, ne. In zato smo potem, ker pač si nismo upali sami, smo pridobili mnenje Zavoda za varstvo kulturne dediščine in smo že dobili pred kakšnimi tremi meseci navodilo, kako naj to uredimo. Zadevo že naročili in v bistvu čakamo izvajalca, kdaj bo prišel narest, ga pa v bistvu malo preganjamo, ker dejansko naročilnico že ima in bi mogel to že narest, ampak zdaj ima dost dela. Tako da je naročeno. No. Tako da bo častitljivo starost doživel prenovljeno. Hvala lepa. Gospod Edin Behrič. Hvala za besedo. In sicer jaz imam nekaj pobud, sem dobil v strani občanov. In sicer nekaj se navezuje na prejšnje kolege. Ena zadeva gre za postavitev javne razsvetljave na avtobusni postaji Cesarski vrh, ker se dogaja, da ko potniki čakajo, jih ne vidi šofer in potem gre mimo. To bi bila ena taka fajn zadeva. Naslednja stvar, in sicer, če je možnost, da bi avtobus iz smeri Ljubljane proti Logatcu, ker pa je tri linije vozilo v proti Logatcu, da bi ena izmed teh linij avtobusnih zapravila gor mimo za plane, pa pač dostavila oziroma pripravila otroke na tisti kolanci, ki bi bilo lažje, kot te grejo peš iz Cesarskega vrha gor. Ne. Če je možno neko narediti
obvod ene avtobusne linije, ki gre proti Logatcu. Naslednja stvar, in sicer je, sem dobil tudi pobudo strani CSD, da bi bilo fajn mogoče v prostorih bivšega DRL narediti mladinski center, ki bi omogočil pod strokovnim vodstvom za otroke, ki so pač od 12 do 18 let starosti, da bi preživljali tist aktiven prosti čas in bi naredili naloge in podobno, kar se tiče od recimo 12 do, ne vem, do 16, 17 ure. Ne. Tako varianta kot moj Logatcu do komunalni brlog. Naslednja četrta, ne, da se postavi prometni znak prednost vozil v nasprotne smeri in sicer ob potoku pred klance na Dobovičnikov. Kaj danes je bil en problem, ena gospa je obtečala lih na sred klanca in ne naprej, ne nazaj, on se prestrašila in so bile ful velike težave in bi bilo fajn, da se to lepo označi za tujce, ki pride v naš konc, da ve, kako stvar poteka, ker pač... To je bilo že javno naprej. Evo, to je to še uradno. Peto, a ja ne, peto nima, tako da. Hvala, le, če bo še pisno, bomo tudi pisno odgovorili. Zdaj, z javno razsvetljavo na Savskem vrhu, mislim, da trenutno ni elektrike tam, se pa projektira, direkcija projektira zdaj novo avtobusno postališče in mislim, da v tistem projektu pa je predvidena javna razsvetljava. No? Ampak treba preveriti, ja, pa mogoče, da se bo dodal, dopolnil. Če pa ni druga, pa mogoče kakšna druga rešitev. Ja. To potem je linija, predvijam, da LPP-a, šla naprej, če je za plano. Lej, bomo to na sestanku, ko imeli z LPP-em, no, tole je tudi na predlog kolegice, ne. Če bi mogoče samo eno linijo, da bi mičkan skrnila, no, bilo veliko lažje, kot nova linija za plano. Ne. Za mladinski center smo se tudi že na občini pogovarjali, da je verjetno Vrhnika že tako velika in ima te potrebe po nekem takem prostoru za mlade, ki niso vključeni v neke organizirane skupine, kot so športna društva, kulturna društva, ne mladinske organizacije, kot taborniki, skauti, da je bilo nek primeren prostor. In to smo imeli tudi že sestanek z predstavnico Centra za socialno delo, gospod Nagode, ne. S tem pogovarjalo in verjetno bomo šli res v neko takšno, tak predlog, no, da bi se ta namenili, ker konc konce je zraven šole, tudi zelenih površin in pa tudi zraven blokovne gradnje, kjer je, ker je mogoče večja potreba po nekem takem prostoru. Za znak, to bom preveril, kaj na SPVC-ju, no. Če sem pa prav razumel, bi vi postavili znak, da ima prednja sonika gre gor, no. Čeprav cestno prometni predpisi pravijo, da vsakem primeru ima prednost tiska gre dol. Zaradi varnostnega vidika, ker se teži ostal, kot tiska gre gor. Ne. Sej, če ti potem ne moraš pelati, če je let, ne moraš nasrečen res, ne. Ampak tiska gre dol je pa v večji nevarnosti. Ja. Ok, bomo to preverili, kaj bilo na svetu za preventivo. To, kar je pa še gospa Ale Stanko. Hvala za besedo. Jaz imam tudi par vprašanj. Sicer najprej glede delovanja in financiranja krajevnih skupnosti. Se pravi, obstajajo kakšna pravila delovanja oziroma neke vrste poslovnik, kjer je določeno, da se mora recimo večina članov strinjati z nekim dogajanjem, z neko naložbo recimo, ali vsem odloča predsednik? To je prvo vprašanje. Drugo vprašanje je, 4. septembra je prišla ponovno prošnja za neka dodatna sredstva sofinanciranja za dokončanje kuhinje v Starem Malnu, če se tam kaj že dogaja več. Potem pred časom, se pravi nekje marca, sem podala pobudo za dopolnitev odloka o podeljevanju priznanj občine Vrhnike, pa me zdaj zanima, se to zdaj že kaj dogaja. Takrat smo se strinjali, da mogoče je potrebno vsaj na eni komisiji zagotoviti več časa, pa malo predelati ta odlok, no, daj bo to. Potem pa še zadnje vprašanje, ali bo z naslednjim letom res odpovedan avtobusni prevoz otrok v in iz šole na Gabrčah, ker pločniki tam še niso v celoti urejeni in pač enega od občanov zanima, ali bo občina uredila te pločnike do naslednjega šolskega leta. To je pa to. Hvala. Hvala. Prvo se nisem zapisal. Financiranje kaj? Aha, financiranje.
kako glasuje? Kako, ja, seveda, tako kot občinski svet, dejansko je svet krajevne skupnosti, ki nekako izglasuje, no, tako smo dolgoletnega predsednika, izglasuje, kaj se bo delalo, potem običajno potem na plečah predsednika, no, da največkrat, da se to izvede. Da je pa sama volja, mislim, če samo drštvo nekje, je pa na stvari ostalih članov sveta, da pa se s predsednikom pogovorijo oziroma ga zamenjajo, ker je to njihova pravica, da ga razrešijo. To pa, to so pa neveljavni. Ne, svet je sklepčen, če je imenovanih ali pa prisotnih vsaj polovica predvidenih članov sveta. Ne, mislim, če je sedem članski, štirje morajo biti imenovani in tudi vsi štirje prisotni, da je veljavno, ne, da en manjka, potem ni, ker morajo biti štirje od sedmih. Kaj se zgodi v primeru, da recimo se pokliče okol in so člani eksplicitno proti, zadeva gre pa skoz? Ne vem, ker vem, da občina uradno plačuje pol naknadno stvari, ali je potreben kakšen, ne vem, sklep oziroma neko glasovanje, neko potrdilo, zapisnik za to, da gre zadeva skoz? Ja, seveda mora biti za kakšne investicije to, pač zapisnik, zapisnik kakšnega sveta. To mi smo bili, če pač se pogovarjamo kakšne krajevne skupnosti, no, mi smo konkretno pozvali za predsednika, da ne sprejema oziroma ne dela kakšnih odločitev, ker, ker dejansko krajevna skupnost zdaj ne funkcionira, ker je odstopil 5 od 7 svetnikov, no, članov sveta in, in bodo potrebne nadomestne volitve. Smo tudi pridobili mnenje ministrstva, no, tako da je bilo, v bistvu, mislim, da je bilo mnenje ministrstva postavljeno, oziroma je obveščeno, da se zdaj malo bolj spremljamo, lahko pa, da na začetku, ko še nismo bili obveščeni, da dejansko toliko manjkajočih, da je kakšna zadeva šla skozi kakšen račun, no, to pa. Ja, lahko se pa v bistvu to predlaga nadzornem odboru in dejansko gre nadzornem odboru v nadzor, no, to je bilo pa mogoče, to pa lahko damo, v bistvu, da to sprejemo kot predlog, pa jih dejansko obvestimo nadzorni odbor, ker to pa gre konkretno za njihovo področje, no, delovanja. Mi smo, ja, mi smo dobili za Strmana tudi ta predlog, nekako smo se pogovarjali v občinski upravi, da bi, da bi šli pač v pomoč tudi, ko bi rekel, muzejskemu društvu, oziroma, ne muzejsko, turističnemu društvu, za nekako ureditev te točke, tega gostišča in bi šli v poključju, kot se je pomagalo takrat plinskemu društvu. Od tega sem prosil za nekako za podatke, v kakšni kvadraturi se pogovarjam, tako da bomo približali, mislim, da okrog 200 evrov po kvadratu tega objekta, da se bo sofinancirali. Mislim, da se bo namenil za, mi ne moramo direkt, ne, nima, ampak na razpis za te turistične, to, ampak običajno se lahko javi samo tisti, ki ima takšno kočo, to so plinsko društvo, pa oni, ampak vem, da so bili vidi, oni tudi sodelovali, tako da se niso skakali vzeli, no. Tako da je to in je tudi že v osnutku proračuna in notare. Ja, tale, glede podelitev teh priznanj smo, kako rejim, smo nače zdaj delali. Mislim, ja, hitro bo marce, ja. Da ne bo spet težav, ja. Tako da bomo to Mateja, no, malo spomnili, da da v plan. In četrta je bila? Prevoz Gabrče. Aha, prevoz Gabrče, ja. Tako, zakonodaja pač pravi, da je občina mora zagotavljati šolski prevoz za učence, ki so oddaljeni več kot 4 km od šole. In pa mora zagotavljati en prevoz zjutraj in enega popovdne. V naši občini imamo, ko bi rekel, izredno bogate šolske prevoze, imamo 2 zjutraj in pa 3 popovdne in pa tudi za okoliše, kjer so bliže kot 4 km. Zdaj nekako je to funkcioniralo, vendar že v lanskem letu, ko je prišlo do te draginje, so se prevozi izredno podražili, na letni ravni to znaša okrog 400 tisoč evrov.
za te šolske prevoze, kar je izredno velik. In čeprav je to, ko bi rekel, je bil začasni ukrep takrat, da se uvede šolski prevoz, ker ni bilo pločnikov, vendar seveda, po teh letih se ljudje navadijo in to postane standard in je potem izredno neljubo to rezati, ja. Tako da, vendar bo potrebno, no, kar je šlo res v nebo, no. Oziroma, ali se bodo pa svetniki odločili, pa da ne, je pa to, ker to konkretno zajeda investicijske transfere, ne, te šolske prevozi. Vendar, tam, kjer ni še nekak varnih teh šolskih poti, to bo ostalo. Smo bili pa tudi že v dogovoru šolo, no, da bi se naredila nova ta prometna, ne vem, obratla, ko je teh varnih šolskih poti šolami, da se dejansko zdaj vidi po vseh teh letih, ko so določeni pločniki, določene poti narejene, ali se lahko kakšne linije ukinejo. Še gospa Blanka Gašperc. Hvala za besedo. Namreč mene prosil predsednik krajevne skupnosti Dreno Grič Lesno Brdo, da bi zelo lepo prosil, da se začnejo postopki o nakupu zemljišča in priprave dokumentacije za vrtec in šolo. Potem druga je, da so krajani krajevne skupnosti Dreno Grič Lesno Brdo prosimo za ureditev bivše železniške trase, da se uredi po celotni trasi z znaki, da je cona povsod enotna 30, ne samo na enem delu, in pa obvezno bi bilo treba tudi koše za smeti, pa za pasje iztrebke namestiti. Potem tretja je, da se ponovno poziva župana, da odgovori na dopis, ki ga je poslal gospod Branko Bizjak in razširjeni odbor za kanalizacijo Dreno Grič Lesno Brdo, in da se posreduje te ustrezne dokumente, ki so jih zahtevali. Potem je pa še četrto, je pisala krajanka, da se na Drelovem griču v jesenskem obdobju vsakič srečujemo z velikim razlivanjem vode, kar ni neobičajno, je pa z novim naseljem Drnovo to postalo precej obsežno. Opažamo tudi, da so vodni kanali zaraščeni in nihče ne poskrbi za njihovo čiščenje. Na predstavitvi poplavne študije so nam dejali, da mora za to poskrbeti krajevna skupnost. Žal se po 5 mesecih ni zgodilo še nič. Glede na količino padavin, to poletje se bojimo, da bo zaradi tega jesensko deževja prineslo še več težav. Prav tako se je v kanalu pri zajemalniku vode opazilo zelo velika naselitev nutri. Prosimo za posredovanje informacije pristojnim institucijam, da se te ne zaradijo še bolj, kot so se že. Glede železniške trase, vem, da se pa vse sprejel neke sklepe, zdaj pa ne vem točno kakšen, ampak določene omejitev na... Aha, da bi še naprej proti Čeponu pa Logu. Aha. Okej. V redu bom... Ja, to bom dal tole za omejitev, glede to, da je večinoma tam rekreacijska pot, da ne bi smela biti težava. Kar se tiče teh košov, no, tako je, če gremo v hribe, lahko 3 dni nosimo tiste smeti sabo, ne, pa 4 dni, ki jih moraš v dolino nest. In vse te, postavite koš, mislim, to na koncu, to plačate občani s položnico, ki se pač cena dviguje komunalnih storitev, ne, ker to se potem plača, ko bi rekel, in se odraža na zvišanje cene položnic. Ni težava, to se lahko naredi, ampak more pa vedeti občani, če želijo tak standard, bodo više položnice. Ne. Za predel smo dopisja Branka Bizjaka oziroma te skupine, Zdravnega Griča, pripravila vse te papiri, potem bo pa sklican sestank, no, ne da vam samo se dopisvali, ampak da bi se usedali in pa pogovorili, kako bi rekel, konkretno
s temi dokumenti, ki jih bomo pripravili. Glede poplavne ogroženosti, te v prvi fazi smo povedali, no, da je že v pripravi, no, tudi hidrotehnik, torej njihov nadzornik je šel na teren pogledu, dr. Banovc je bil, jutri pride, no, še enkrat, tako da, ker bo naredil tudi, ker dela poplavne študije, pa, ko bi rekel, zdajšnje rešitve in pa tudi strokovne podlage, da bo možno, da bo poveljnik civilne zaščite obražam alarm imel določene možnost določenih ukrepov, torej odprtje brežin vodotokov, da se razlijajo na ne, določene površine. Ne. To se pripravlja in določen zdaj bodo že zdaj narejeno. Je pa to sanacija teh vodotokov, pa tega ni v pristojnosti ne krajevne skupnosti na občine, ampak bo že rečeno v pristojnosti države. Pač mi zdaj to rešujemo, probamo dobiti saj strokovne podlage od upravljavcev, vendar gre to vse na breme, ko bi rekel občanov, čeprav je to stvar države, oziroma mejašev na vodotok. Po zakonu so vsi pristojni, torej mejaš in pa država. Potem so pa nutrije, te težave se zavedamo, zavedajo se kmetje, zavedajo se lovci, ampak mislim, da tukaj treba pa ja, koga bo Alja vprašala. Gor, če se zdaj lahko kaj dela na tem področju. Postopke. Ja, to je tak dolgotraj, ko bi rekel rešitev, ko ne bo čez noč, no, se pa s predsednikom pogovarjamo in pa tudi že iščemo nekako lokacijo, smo našli, smo šli tudi že v postopke pridobivanja določenih zemljišč, ker so lastniki trenutno pripravljeni, en del zemljišča prodati in pa tudi kot občinska pobuda za sprejembo namembnosti zemljišča je šla tudi že v bistvu te naslednjem oponaju naprej. No. To je to. Ker druge prijave ni bilo, se vam zahvaljujem. In pa želim samo en lep večer. Hvala lepa.